Ej, ful bi bilo smešen, da to ne bi snimali, a si predstavljaš. Ja, drugače si. Maceracija. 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 Daj dve rime na maceracijo. Pistacija. Oh. Pistacija, maceracija. Dobrodošli v zadevi, ki jo imenujemo Nova runda s Katko in Katjo, ampak zdaj že nekaj epizod ni bila s Katjo, ampak z vsemi drugimi, tako da Nova runda s Katko in prijatelji. Danes bomo imeli en Lidlov kviz, Simple ka pasul, in vajna naloga je to, da v bistvu vidve tekmujeta, kjeri bo šlo boljš. Eden začnem, dam une dve mali skadra. Lidl ima tlele en nov vinski kviz, ki ni samo kviz, kjer lahko preverite svoje znanje. V bistvu point tega kviza, da z vsakim odgovorom, ki ga boste odgovoril, vam pove, a je pravila naj napačen in potem vam obrazloži na tako in zelo kmečki enostaven način neke osnove v vinu, ki so res kulske. Tako, take stvari, ki jih pač moraš znati kot človek. Najboljša stvar tega pa je, da ko kviz končaš, upišeš svoj e-mail naslov, da dobiš rezultat in si avtomatsko v nagradni igri oziroma v žarebanju en bo dobil 100 evrov, pa 10 jih bo dobil kartico za 30 evrov, tako da v bistvu 11 nagrajencev bo. Naj se kviz prične. No, daj. Oh. Ok, prvo vprašanje. Okay. Na koliko načinov se lahko pripravi belo vino? Ugibajte. 4. Ja, jaz odrečem 4. Ne, žal odgovor ni pravilen. Odgovor je 2. Belo vino je lahko pripravljeno sveže iz razcepljenega grozdja ali macerirano iz zrelega grozdja. Se pravi, eno je to, kar ponavadi delamo z belimi vini, da se flikne noter v fermentacijo, takoj ven, čak, se pravi ta stik soka z jagodno koščo in z peškami in peclji je ful kratek. Pri belih vinih je to res ful kratek. Pri rdečih pa to podaljšano in zato da ful enih drugih lastnosti, kot so tanini, več barve, več določenega okusa. Če pri belem vinu je stik jagodnih košč z grozdom dolg, daljši, podaljšan, dobimo to vino, ki ga imenujemo oranžno vino, ki je zdaj ful moderno. In njih kontra, če pri rdečem to ful skrajšamo, da maceracije ni. Ne, je pa roze. Je pa roze. Hladno, toplo, mrzlo. Kakšna mora biti temperatura penečega vina? Jaz bi rekla 6-8. Ja, jaz tudi. Pri njih je ta isto odgovarja, obedve ima to narobe. Vina mora biti po let ohlajena na 5 stopin, ker je pač bolj vroče in po zim nekje na 7. Je pa ful pomembno, da je pravilno ohlajena zaradi tega, ker šele takrat se ta svežina in sadnost penine čut. Prav tako naj povem, da ni vsaka penina šampanc, ki mi rečemo, da ni šampanc. Šampanc je samo penina, ki izhaja iz šampanje, se pravi, je registrirana iz tiste regije, tako kao, ja, ful me zanima, hvala za to informacijo. Vsako vino najde svoj sir. Katera žlatna kapljica se najbolj poda k sirom? Roze, peneča, bela, rdeča. Peneča. Trgat, če se. Bela je pravilni odgovor, prva točka podeljena. Kako se imenuje, ok, to pa zdaj morata znati, ker sem vama dala lekcijo na to. Kako se imenuje proces pridelave vina, kjer je grozdni sok dlje časa v stiku z jagodno kožico? Maceracija, puščanje krvi, šarma ali pa klasičen. Maceracija. Bravo. Z katere strani točimo vino iz steklenice v kozarec? Pride kelnar do vaju in vama postreže vino, ali bo z vajne desne, z vajne leve, ali bo čez glavo vama, ali je vsem? Z leve ponavad, ne, so zdi. Z desne. Desne. Katera alkoholna leskatajoča se tekočina se najbolj poda k rdečemu mesu, pač kjero vino? Jaz bi rekla merlok rdeč. Bravo. Ker to pa so se v Marta še ponočile. Z rdečim mesom rdeče vino, pa k belemu mesu. Čeprav, tudi to ni vedno res. Zelo veliko je v prilogi oziroma omaki. Imate lahko tudi zelo močno recimo jurčkovo omako zraven belega mesa in ker je jurčkova omaka zelo močna po okusu, se bi lahko otepla z nedovolj močnim belim vinom in se kamot postreže tudi z lažjim rdečim. Katero vino je velik ponos jugozahodnega dela slovenske kokoške? Jaz pa vemo, kje je jugozahodni del. Jugozahodnega dela, ok. Jaz bi rekla Malvazija. Malvazija. Ej, a veste, kjer je ta drug, ta rdeč? Cabernet? Cabernet je francoski, pa se to veš. Autohtona slovenska sorta. Pa se to veš, ja, vam ne vem. Autohtona slovenska sorta.
Repošk. Bravo! Naslednje vprašanje, koliko vinorodnih dežel imamo v Sloveniji? Imamo 9, 2, 5, 3. Tri. Bravo, ker imamo tri vinorodne dežele, ampak 9 vinorodnih okolišev. Ali sta Repošk in Teran različna ali ista sorta? Jaz bi rekla ista, ker več mi tega vprašala. Najprej sem drugač stara, ali ok? Ja, ne. Repošk in Teran sta ista sorta, samo da je Teran Repošk, ki uspeva, kjer trte uspevajo na zemlji, ki se imenuje Terra Rosa, ima pikico drugačne lastnosti in s tem tudi vino pikico drugačne karakteristike. In v tem duhu in s tem besedam zakrivam Saro. V bistvu smo zaključili. Pa da še zadaj gledam. Ne, no, ker sem tega preskočila, zaključili smo. In ko zaključite, evo, zadeva zgleda takole. Noter upišete vaš email naslov, se strinjate z vsemi stvarmi in pam! Lahko zadanete 100 evrov. Zaključujemo to naše druženje. Ej, ful hvala, da ste se mi joinale. Lušno je bilo. In se gledamo naslednjič. Adio.